Ujedinjene Slovenije so utrditev zdravih življenjskih vzorcev in sožitje z naravo, kjer bodo v ospredju zdravje državljanov in zdravo, varno okolje, v katerem živimo. Cilj pa je tudi vzpostaviti družbo svobodnih ljudi, slovensko ljudovlado oziroma pravo vladavino ljudstva s koreninami v preteklosti, z rastjo v sedanjosti in z vero v dobro prihodnost, katere skupno poslanstvo bo ne samo nam tukaj v Sloveniji, ne samo našim državljanom, tudi ostalim evropejcem, prebivalcem našega planeta, celotnega naše zemlje, se pravi vsemu svetu, predstaviti kulturne in znanstvene dosežke slovenskih avtorjev in slovenskega naroda. Vse to in še več imamo objavljeno na spletni strani www.zjedinjenaslovenija.si pa na Facebook skupinah Gibanja Zjedinjena Slovenija, Facebook skupini Resnična resničnost, Facebook skupini Zjedinjeni Slovenci vseh dežel zjedinimo Slovenijo. Tam se lahko to ogledate, kajte tam cenzure ni. Drugje, žal, te možnosti nimamo. Zato vas pozivamo, da se nam pridružite, da v naših aktivnostih obvestite čim več svojih sorodnikov, znancev, prijateljev, sodelavcev. Kajti, z vašo pomočjo nam bo vsem skupaj zanesljivo uspelo. In ne pozabite, zjedinjeni zmoremo vse!